Škrebelfest so skupnimi močmi priredili kulturno-umetniško društvo Popotovanje Frana Levstika Čatež, domačin in lastnik razborške sadne sušilnice Jože Zupančič in Zavod za varstvo kulturne dediščine Slovenije, območna enota Novo mesto. Želeli smo, da se promocija sadjarstva in uživanje domačih sort sadja še bolj razširi po naših krajih, pa seveda zdrava prehrana in v Čatežu znamo skup stopiti, smo povabili k delu oziroma k organizaciji tega dogodka še ostalo društvo. Razborška sadna sušilnica je bila zgrajena leta 1939, obnovljena pa leta 2008. V njej sušijo predvsem hruške, slive in jabolka. Najprej je treba jabolka nabrati, oprati, očistiti, razrezati, če so predebelne. Hruške so, jih ni treba rezati, ker je. So drobne in se cele sušijo. Ne? V Čatežih je bilo to področje Čateža in okolice zelo znano po sadjarstvu, tako da so prebivalci z dolinskih področji nam rekli pecljarji. Tukaj so bili sadovnjaki z visokoraslimi drevesi. Dogodek je obeležil tudi 26 dneve Evropske kulturne dediščine. Sušenje sadja je bilo pomembno, ne? Predvsem zaradi tega, da so obogatili svojo vsakdanjo prehrano oziroma kot dopolnilo k njihovi vsakdanji prehrani. Na podeželju je bila vendarle, bi rekel, določena revščina in sušenje sadja je tukaj dobilo svoje mesto.